Lepo pozdravljeni, dragi gledalci, drage gledalke in dobrodošli v novi podvodni dogodivščine naše preljube deklice Alice, ki v bistvu hodi pod vodo, ne? Hodi pod vodo in poskuša najti smisel vseh stvari. Oh, krep! Ko moram iti za sem? Da, zastopim zdaj. Koliko še imam? Ne, strelaj, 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 strelaj! Fuck! Dobar začetek epizode. Torej, naša predraga Alice, ki poskuša najti smisel vseh stvari, oziroma kaj za boga je tu, pa zakaj je tu, pa kaj se dogaja. In zdaj sem spet pri toti vrsti preklete pasti, ko na zna mimo prit. Te pravi, meni jasno, ne, jaz lahko grem tja, nekam ful naprej, ob enem pa lahko grem sem gor. Samo mi ni jasno, kako pa grem tu gor. Ne, ker kaže tu gor hobotnica. Samo mi ni jasno, kako naj prijem gor. Ali je fora, da moramo krok iti, ali kaj? Pojma nijem, v glavnem vse, kaj lahko naredimo, je zato, da ti pač poramo toto uganko rešiti, ko jo najbolj sovražim. Ko jo najbolj sovražim, ker mi je nikoli ne uspe narediti. Ja, kak je to butasto merit s temi? Hvala Bogu. Torej, kaj spok delamo? Mi smo pod vodo, pa iščemo neke zelo vešče sile. Pa neke hobotnice. What? Kaj gre, skočim do tja? To ni možno. Moram teleportati vse mogoče. Neke zelo vešče sile, pa take stvari. Vse jeste. Tipično Alice. Zdaj, jaz se vam opravičujem, če ste mogoče danes prišli na moj... Aha, že vem, že vem! Ono, še moram druga aktivirati, pa še bo druga platforma prišla gor, 100% to. Če ste danes prišli na moj kanal v upanju, da bo GTA 5 gor, ker vem, da GTA 5 je zelo zaželjena igra za gledati očitno. Pač koliko sklepam po komentarjih. Okej, ne umret, Alice. Ampak ja, bo prišel GTA gor plus tega, tako ste rekli, glede na to, da ste zdaj Outlast zaključil, ne? Se bo mogoče našlo kaj več časa? Fuck, skoraj sem dol padal. Za GTA, ne? Kar bi bilo fajn, GTA Outlast je imel fantastičen zaključek, je. Ne vem, če sem dost entuzijastično povejal to v... V videu. To je že dober začetek epizode. Alice, ej. Ti pa tvoji jumping puzzle. Jaz nekaj govorim caj, da ne mu umiral v toti igrci. To je bilo dolgo nazaj. Kaj se so spet? Resno? What the fuck, ej? Zakaj imajo toti... To so najbolj butasti. Glej, pošle pa kamera, raje pa 10 minut, da se spremeni. To so najbolj butasti. Mislim, to ta igrca, ne? Like, ful je vre. Ful je vre. Pa to ni šans, da nareš, no, come on. Ful je vre. Pa ful so dali not vsebine, ful so jo našopali z nekimi, z nekimi mapami, pa enemy, pa ne vem kaj vse. Ampak so pa par stvari naredili ta hudo butasti. Glej to, zdaj moram naslepo tja iti, ali kaj? Ne, sploh ne morem s tja skočiti, ker ne smem iz ekrana doliti. In moraš čakati, da se ekran spremeni. Kar pomeni, da tak in tak ti gre fucking 20 sekund. 15 sekund ti gre, ki 15. Četrtina celotnega cajta ti gre, da samo... Pa to ni možno narediti, what the fuck? Oh my god, to je že neka jezna epizoda. Požava fucking plošček merjenje. Ok, tom zmiško naredil, ker s ploškom je to nemogoče trofit vprv. Daj, na, ja, zdaj pa se to navaditi na miško. Danes sem malo take... Ne, Alice, volje! God damn, Alice, ej. Kak tisto zdaj gor pokne? B, tako vse eno, ker bo. A lahko jaz ga od tot strelim? Kaj, če ga pa jaz lahko od tot strelim? Ja! To bi bilo. Daj ga ne raznese.
To bi bilo. Ok, tem pa tak narjo. S ploškom. Zdaj, naslednjih 20 minut bom, dragi gledalci, toto fucking stvar delal, ker je nemogoče narediti. Mislim, kak naj to naredim? Če ne morem priti do tja pravi cajt sploh? Ali je kaki fora, ali kaj? Ok. Ok, zadnji poskus. Če ne režem. Če ne režem vse skup. Če ne režem. Kar ful nerad delam. Ampak zgleda, da ne imel izbire. Gle to, what the fuck, kaj lahko prosim se prestavi ekran? Da moram prav... Fucking miško menjeva. Ok, režem. Uspelo mi je, dragi gledalci, dragi gledalci, okej. 3 ure, zdaj to kasneje, kaj sem prej snemal, 3 ure kasneje. Torej, fora je, da ne vem zakaj, mi pa zdaj v enem poskusi ni kamere zaštekalo in sem lahko lepo normalno šel. Kaj se zdaj odprlo? Tam gor se zdaj odprlo, kako pa prijem tja gor, če ne morem tja gor priti? A ja, gobica se tudi odprla, okej, kur. E, Alice. Mislim, v bistvu je ful dobra igra, ne? Ful odlično narejeta pa vse, ampak so pa par stvari. So pa toti pubeci tak, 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 le, kako da niso vre testirali, ali kaj ne vem. Malo par stvari je čist mimo. In ti lahko tistih par malih malenkosti pobere ful volje, ne? Jo, zdaj bo Steam skozi javila, kako to špila, kaj? Kaj to je vdor v osebne podatke? O, ne! Kje je zdaj ona hobotnica tična tu nadje? What? Ej, 8 minut snemam tole zdajle. Pa še nisem nikamer prišel. Se oprečujem, dragi gledalci. Ampak, včasih tak pa če, okej, gremo. What? No doubt Carbon has got you collecting pisky and divas for the musical portion. Man really hires a prop. Torej, ja, v bistvu jaz neko predstavo delam očitno. To je vse, kar sem zdaj lahko potegnil iz tega super duper pogovora z gospodom super duper hobotnica. Samo da to da česte tudi prem. Jaz sem mogoče dal zobo, da nadgradim neke, da bomo vsaj te neke naredili v tej epizodi. Yes! Koliko zobo imam? Pff, 900. Okej. Koga nadgradim? Nož bom nadgradil. Yes! Kazajam drugačne bare nož? Oh my god, to je bilo epic. Jo, oh my god! Spet grem v ribo. Tudi riba me poje, potem pa očitno pela nekam, potem pa vunč pukne. Ja? Kaj morem nazaj? Ne, morem nazaj. Jo, bossa si, Alice. What the fuck? What? Zdaj, že spet nekaj tistega, ko me je samo tak. Kaj? Kaj, kaj, kaj? Daj mi nekaj za jest. Hvala. Alice je nastala dron. Prej je spuk mi bilo. Tam dolje nekaj za pobrat. Jeee. Umri. Okej. Torej, dragi gledalci, mi iščemo neke ribe, ko pojejo, ali kaj za boga. What the fuck? What? Dobro vprašanje, Alice. Seveda bi jaz mogel narediti, ja, ej, to me samo izkoriščajo. Kot majhna črnolasa, naivna deklica, je boga Alice zelo izkoriščena strani pošasti čudežnih dežel. What? Kaj moram zdaj narediti, kaj to? Ajdem tu not?
Ne, to se po mojem pa odprlo. Aha! Če to ta vrata moram iti, kako gre, če ni tu gor? Gre tu gor, ja, okej. Kako pa prijem tam gor? Okej, gremo tu skozi prvo. Čutim, da je to prava pot. Čutim, da je to prava pot. Left trigger. What, kaj to? Aaaa, tepli se bomo. Vsaj neke. Vsaj neke zabavnega. Tom spet mogo rezat. Tom spet mogo rezat. Okej, okej, okej. Fucking ribe tečne. Bam! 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 Okej, dobro nam gre, odlično nam gre. Ko zdaj ga jaz lahko že... Zdaj ga jaz lahko že napadam, ja. Zdaj moram izkoristiti svoj novi blade. Oh my god, dobro mi je, wow! Fucking ribe, tečne. Challenge, lol ne. Samo nosen si mogu nadgraditi, pa nimajo šanc več, okej. GG, dragi gledalci. GG. What? Zdaj sem jaz njene inštrumente osvobodil, ali kaj? Magično. Resnično, magično, to je zdaj zaprto dol, ja, ne morem skozi, okej. Torej, očitno morem te stvari narediti. Kako lepo poje to ta riba. Okej, tu smo spet fajtali. Yes! To, kaj sem vedno hotel delat. Dejo, nič, no, Alice. Neke štora ste danes, Alice, neke nagre. Bam, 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 bam. Oh, fuck, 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 fuck. Con, con, matrica. Matrica, matrica. Oh my god, ich ownam. Cuk, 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 cuk. Kaza je na trofim, to te fucking ribe. Na njegor sem. GG, Alice, GG, op, op. E, bobnara. Bravo, še malo, pa mu celi band imeli skup. Poba lahko riba zapoje svoje magične tone. Kaj zdaj išem, jaz delam zdaj predstavo skup, če prav zacujem, ali musical, ali kaj ne? In zdaj očitno jaz iščem neke talente skup, ki bojo to izvajali. Left trigger! Jej! Kaj bo to? Trobinte! To je neki drugačen, to je neki ska band. Niso ravno neki rockeri. Ja, super. Nazaj sem padal! O ja, super, prijem sem pa me tak nikoli jejo. Okej, okej. Prvom to te pobil, tak je zdaj plan. Prvom to te pobijem. Aaaa, ne, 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 okej, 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 gremo, gremo, ne obej kot od. Okej, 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 tak je zdaj sprememo plana. Prvom to te postrelamo. Takle. In to je zdaj GG. Pole s tebe ubijem. Komu delam, kaj damage ga moram... Jaz gleda, da ga moram z njegovim lastnim kanonom ubit. Streli meno. Streli me. Mene ustrelo, ali kaj? Tak ja.
Vse bo počasi, samo malo, samo malo še počakajte. Aha, moram praviti sajt. Oh, fuck, au. Takle, bra. GG! GG! E, toto igro... Toto LS igro še me snemal po mojem drugo leto. Mi vrde, da je srečno novo leto. Če niste videli prejšnjega videa. Vam želim srečno novo leto. In verjetno še me s toto LS gospodično. Ko? What? Shit? What? What? Kva? Wait, you seem lost in the rhythm. Yeah, no shit. Če ne vem, kam moram delat. What? Torej moram s kjerimi tipkami, zdaj stiska to. Ok, get it, zastopim, imam to. Imam to, da regledat si, lipine. What? Še več je tega. Come on! Zdaj moram iti znova. Jo, LS. E, o tem govorim. Nekatere stvari se jim pa niso ravno posrečile. Zdaj se malo bolj taka... Ok, po ritmu moram iti. Imamo to. Kak ni bilo v ritmi? Kak je ritem, če ni rit, če ni muzike vzada, da bi ritmu sledil? Ok, to imamo. To znamo. Super hexagon. I doubt it. Ful dobro nam gre, daj se. Neptunov 3-0, stop neka ono, ko gor on ima vile. Kako pa jaz tu gor prijem, lahko nim tu gor po tih rožah, ne morem, eh? Oh my god, dragi gledalci, dragi gledalke, danes je bila taka glasbeno obarvana epizoda. Ki mi je odkrit rečeno, mi je Alice malo zdajle. Ni šlo vse gladko, ne? Ni mi cool, da ni šlo vse gladko. Pač, jutre prije GTA, da vas razveselim, tiste, ki ste ostali do konca. Da vas malo potolažim, jutre prije GTA. Pa bo vse cool, ne? Ok, najlepša hvala vam za ogled. Še enkrat, srečno leto. Pa se vidimo, naslednjič.